Za študij na fakulteti za upravo sem se v bistvu odločil v drugem roku, v drugem vpisnem roku, ker je imela ena redkih še prosta mesta za vpise in to je bila ena mojih najboljših odločitev, kar sem jih lahko naredil. Prednosti študija na fakulteti za upravo so predvsem multidisciplinarni programi, s katerimi se lahko prilagodi posameznik kateremukoli podjetju. Hkrati, ravno zaradi majhnosti te fakultete, to v bistvu omogoča študentom, da se lažje sporazumevajo oziroma malo bolj osebno sporazumevajo s profesori, strokovnimi službami, ki jim tudi na koncu omogočajo različne svetovanja, tako recimo v študijskem življenju, poslovnem, kot tudi zasebnem. Hkrati bi podaril tudi veliko število partnerskih univerz v tujini, ki jih imamo, kar omogoča pester nabor fakultet, na katere se lahko študent fakultete za upravo odloči za študij. Uvedba obvezne študijske izmenjave na dodiplomskem študiju. To imamo sicer trenutno na programu Management v upravi, skupni magisterski program, ampak bi študentom priporočil oziroma jih nekako potisnil, ne izkusijo tujino že na dodiplomskem študiju. Tudi sam sem se odpravil na študijsko izmenjavo, no ne le eno, pričelo se je z odhodom v Bergen na Norveško. Ta izmenjava mi je popolnoma spremenila način življenja. Pa ne pravim tega samo, da bi zvenel kot nek kliše, ampak dejansko sem imel takrat, ko sem odšel v Bergen, življenje na glavo obrnilo v zelo pozitivnem smislu. V študijskih programih je trenutno obsežnost prakse, bi rekel, okoli, se mi zdi, da 160-170 ur tam nekje okoli, ampak je vedno boljše, da je več prakse, predvsem, ker nekako v tistem, da nima dobrem mesecu, dobiš nekakšen občutek, kako v bistvu stvari potekajo, ne pa ničesar konkretnega, tako da bi bile mogoče lahko daljše, vendar je vmes tudi težavnost koordiniranja samim študijem. Predvsem fakulteta podpira športnike, je športnikom prijazna fakulteta. Med se mi zdi, da najbolj prodornimi so košarka in futsal. Kot druge dejavnosti bi recimo omenil tutorstva. Tutorstvo mednarodnih študentov, sam sem ga upravljal 4 leta, ker mi je bilo veselje tuje študente sprejeti, jih nekako integrirati v slovensko družbo in jim pokazati tudi lepote konc konca Slovenije. S podjetjem, kjer sedaj delam, sem v bistvu stopil v kontakt preko njihovega razpisa, s tem pa, da ko sem jim priložil ta življenjepis, ki sem ga imel, je bilo razvidno, da je bilo ob samem študiju tudi veliko dodatnih aktivnosti, ki niso bile potrebne za sam študij, ki so bile v bistvu neka dodana vrednost, ki me je potem denimo določila od ostalih kandidatov. Zapomnite si to, da študij je le pol tega univerzitetnega življenja. Predlagal bi tudi, da se vključite v socialno druženje, ker včasih posamezniki pozabijo, da je to tudi del, pomemben del našega življenja. Ne smete preveč pritiskati nas samo s fakulteto, pa ne pravim, da pač ne, da se ne trudi na fakulteti, ampak predvsem, da pazite na mentalno zdravje. Ko boste želeli v neko podjetje, ne bodo gledali samo več ocen in papirja, ki ga držite v roki, temveč tistega ob strani, kar ste delali dodatno. In to vas bo predvsem ločilo od običajnega posameznika, ki se prijavi za delovno mesto.